V pogovoru z obiskovalci se je potrdilo, da nemški popotniki z avtodomi poznajo Slovenijo kot državo, skozi katero se peljejo na dopust na hrvaško obalo. Pri nas se večinoma ne ustavljajo, poznajo pa Bled in Postojno, ki sta zagotovo najbolj prepoznavni slovenski turistični destinaciji. Ideja o vzpostavitvi mreže postajališč za avtodome po Sloveniji je tako naletela na navdušenje. Večina je pritrdila, da bi se v tem primeru v Sloveniji ustavila in morda ostala kak dan dlje. In ravno to je cilj projekta. Ustaviti in zadržati popotnike z avtodomi, ki se sedaj skozi Slovenijo le peljejo svojemu dopustu naproti. Partnerje smo povabili na strokovno ekskurzijo, v okviru katere smo si ogledali sejem v Stuttgartu. Pogovarjali smo se z obiskovalci in razstavljavci, izmenjali izkušnje in bili ponosni, da na sejmu predstavljamo Slovenijo. Naslednji dan smo obiskali postajališče za avtodome v Garmisch-Partenkirchnu. Tako smo dobili informacije o navadah nemških popotnikov z avtodomi iz prve roke od lastnika postajališča, ki je odprto celo leto.